Meni se včasih zdi, da je sam vrag zbral na kup vse te ljudi, ki so v tistih časih poskrbeli, da se je prohibicija začela. Vemo, da se je šlo za gozdove, vemo, da se je šlo za naftno industrijo, vemo, da se je šlo za farmacijo. Dolgo so krožile okrog neresnice, dan danes marsikdo vsem tem stvarem še vedno verjame in jaz verjamem, da bo nekatere zelo težko prepričati v nasprotno. Kljub temu, da je konoplja strogo prepovedana rastlina, se kar nekaj ljudi bori za njeno pravico. Ni samo rastlina, je pravzaprav prvoborka med rastlinami. Bojim se, da bojo šteli število rastlin, ki jih človek lahko ima v svojem vrtu. Nam bojo drugo leto šteli paradižnike. Leta 2010, 30.12. me je zvečer zabolela glava, so mi peljali na urgenco in ugotovili, da imam diagnozo SAH, to je možganska krvavitev. V mojem slučaju, kot uporabnici konoplje, kar sem potem seveda spoznala preko raznih raziskav, sem dva dni držala na intenzivni, priklopljena na aparate, nisem smela ostati, pa vendarle se mi ni zdel, da je malo kaj narobe. Šele v premestitvi na oddelek sem v bistvu ugotovila, da je to moje stanje moglo biti nekako resno. Pripeljal so mi doktor Pražnika iz nevrologije, ki mi je razložil, da ne bom vesela, da je z mano tako kot je, ker že pred pol leta je bila smrtnost 80% ob taki diagnozi oziroma ob taki kapi. V kakšnem tednu seveda strogega ležanja jaz tam nisem mogla več spati. Sem dobila sanval, klasika v bolnicah. Prav zdaj od tega že 6 let bo kmalo, jaz še danes ne čutim nobenih posledic te kapi. Sem pa takrat seveda tudi prvič uporabila konopljo, bom rekla, prav v zdravstvene namene, se pravi, da bom spala, da se bom spočila. Smo tudi ustanovili društvo za zdravljenje s konopljo, kar hopla konopla je. Nekako stojimo za stališčem, da že samo informiranje o konoplji zdravi in da je to pravzaprav podlaga za naprej, da bomo konopljo malo boljše razumeli, da jo bomo znali uporabljati. Naša želja vsem tem je, da bi pa človek imel možnost svoje lastne izbire, na kakšen način bo on konopljo uporabljal. Se pravi, lahko si jo hočem zgojiti sam in te pripravke delati sam, želim te pripravke kupovati v uradni zdravniški lekarni, želim te pripravke dobiti od znanca, ki vem, da s temi stvarmi zna delati. Prav ta prosta izbira pacijentu mora biti na voljo. Ta film predstavlja gospoda, ki je pravzaprav krivec, da danes se ve v konoplji to, kar se ve. Kar boste pa videli v tem filmu, je pa na žalost še vedno en velik misterij v našem zdravstvu, kar mene osebno zelo žalosti. But in this case, I would also like to probably push ahead and tell people, here we have a group of compounds, an endogenous system of major importance. It is not being used as much as it should be in the clinic. Mogoče malo zmotno prepričanje, da je konoplja primerna samo za bolane ljudi. Jaz mislim, da je predvsem primerna za zdrave ljudi, ker učinkujejo njene sestavine na naš endokanabinoidni sistem in tako bi pravzaprav marsikdaj lahko preprečili kakšno bolezensko stanje oziroma, če bi ljudem dovolili konopljo uživati prav v obliki samooskrbe, da se jo lahko sam posadi, kakršno si pač hoče in uživati dele rastline, katere si pač želi, ali ne vem, od cvetov, semen, lahko pač vse skupaj kot prehransko dopolnilo, potem bi mi se pravzaprav izognili lahko marsikakšni debati, kako to konopljo potrebujejo samo bolni. In če bi konoplja bila dovoljena, da se prosto uživa, seveda tudi sadi, a ne, potem jaz pač mislim, da ne bi bilo tudi toliko velikih potreb potem, da ljudje uživajo velike koncentracije konopljenih substanc oziroma kanabinoidov. Mogoče najbolj zanimivo to, na koliko različnih načinov in zakaj vse je ta rastlina uporabna. Možnosti so neskončne. Konopljo se da ponucati od korenin, stebla, listov do cveta. Jaz pravzaprav priporočam že uživanje same surove rastline. Se pravi, od cveta do semen, pa naj bojo to pripravki nadalje narejeni iz tega, se pravi moka, proteini,
čaji, cvetove, pa skupaj s semeni lahko uporabiš tudi za to, da jih zmeljaš, pravzaprav en tak prah, kjer so vse snovi, ki jih najdemo hkrati v semenih, v olju in v cvetu, in to pravzaprav uživamo kot dodatek v prehrani. Meni se to absolutno ne zdi prav, da zaradi v bistvu ene rastline nekdo na koncu pristane v zaporu, da ga takoj obdolžijo, da je gojil to rastlino zaradi preprodaje, zaradi tega, ker ni vzpostavljenega in ga primerenega sistema oziroma nekih točnih navodil, se pravzaprav državni organi lahko obnašajo, kakor se pač hočejo. Ne? Zato imamo različne primere na sodiščih, se pravi stvari tam, ki do tja pravzaprav sploh ne bi smele pridati, bi mogle biti obravnavane največ kot prekršek, pa pač še vedno pride v sistemu zaradi teh navodil, ki jih ministrstvo že nekega davnega leta ni pripravilo, pa bi moglo, zaradi tega imamo ljudi še vedno v zaporu. Namen današnje novinarske konference je obvestiti javnost o predaji zahtev za rešitev problematike okrog konoplje vladi Republike Slovenije. Od vlade torej pričakujemo odprt dialog, v katerem bomo lahko našli najboljše rešitve, predvsem za tiste, ki konopljo najbolj potrebujejo. Zahtevamo takojšnjo vključitev dveh predstavnikov Zveze nevladnih organizacij na področju drog in njihove uporabe v Komisijo za droge, kjer bosta aktivno sodelovala pri pripravi popravljene in dopolnjene uredbe o prepovedanih drogah. Zahtevamo, da se prepovedane droge obravnava v skladu z znanstvenimi dognanji in svetovnimi trendi. Zahtevamo, da se striktno spoštuje človekove pravice in temeljne svoboščine, ki so pravica do samozdravljenja, pravica do samooskrbe in pravica do strokovnega in nepristranskega sojenja. Zahtevamo striktno spoštovanje enotne konvencije o drogah iz leta 1961 in sicer spoštovanje vseh določil, še posebej 28. člena. Zahtevamo striktno izvajanje zakonodaje na področju drog, ZPPPD in kazenski zakonik na celotnem ozemlju Republike Slovenije. Zahtevamo spoštovanje konvencije o samozdravljenju iz leta 1978, podpisane v Alma-Ati. Zahtevamo striktno izvajanje načela enakosti pred zakonom v Republiki Sloveniji. In zahtevamo takojšnjo ukinitev vseh postopkov na področju drog do odločitve Ustavnega sodišča Republike Slovenije v skladu s sklepom Višjega sodišča v Mariboru z dne 14.4.2016, ki postavlja 186. člen kazenskega zakonika ustavno presojo. Tukaj smo bili zdaj po človekovih pravicah, se pravi na katerih temeljih je naša ustava spisana. 34. člen, ki pravi, da ima vsak pravico do osebnega dostojanstva in varnosti. Jaz mislim, da je to zelo, zelo povezan s konopljo, ker vsakega človeka dostojanstvo je vsekakor kršeno, kadar mu posežajo v njegov dom in mu odnesejo z njegovega vrta njegov pridelek prehrane ali prehranskega dopolnila. In namesto, da bi bili ljudje, ki se za to odločajo, zaščiteni, so pravzaprav ogroženi. Moje osebne želje konoplji pa so, da bi bila osvobojena spon in laži, ki jo potiskajo nekam v ozadje, ker si definitivno tega po svoji uporabnosti ne zasluži, niti si ljudje ne zaslužimo tega, da so nam to vzeli.